Nocoj smo še zadnjič v tej sezoni merili v sredino, kako dolg premor smo si zaslužili bo, če ne prej jasno jeseni. Pa to plak, povejte vaše mnenje. Jaz imam samo eno pripombo, ne mislim, nadzorniki ne morejo biti neposlušni lastniku. Če so nadzorniki neposlušni lastniku, pa če delajo nekaj, kar lastniku ni všeč ali pa če imajo drugo strategijo, potem jih absolutno zamenjajo. Si predstavljate pa, da bi bili nadzorniki financ neposlušni švedskemu lastniku, mislim, ne bi nas bilo v eni sekundi. Nas boste o tem obvestili, ko boste tožbo vložili. Gospod Jazbec, ena stvar bi vas seveda verjetno še morala skrbeti v tej zgodbi kot skrbnika državnega premoženja. Minuli teden ste z gospodom Dragonjo, z državnim sekretarjem z finančnega ministrstva, skupaj sedeli na komisiji za nadzor javnih financ, kjer je gospod Dragonja ob vas je sedel na vaši desni pravzaprav javno zdal podatke, ki niso resnični. Slišali smo že prej v prispevku o donosnosti v Luki Koper. Zanima me, zakaj ga niste popravili? Zakaj se niste odzvali, ga prekinili? Niste vedeli, da so podatki, ki jih navaja, neresnični? Ali ste zavestno pustili, da jih spravi v javnost? To je vendarle tudi škoda za podjetje. No, jaz se skušam vesti kulturno in pač pustim gospodu Dragonji, da pove zadevo do konca. Potem je šla razprava v smer, da so sami poslanci opozorili na to napako. Gospod Dragonja je to napako kasneje priznal in tudi se v bistvu ustrezno upravičil. Tako da mislim, priznalo da je v zelo elektronski pošti. Zelo profesionalno odreagiral. V javnosti pa so ostale številke, ki niso resnične. So iz enega drugega obdobja, 2011-2013, in to je številka, ki izhaja iz strategije. Zakaj jih niste popravili takrat, ko ste jih slišali? Samo zaradi vljudnosti? Vendarle bi vas verjetno moralo skrbeti bolj za podjetje. Bil sem z mislimi drugje, glede na to, da sem se pripravljal na odgovore mnogih poslanskih vprašanj. Gospod Kovač, z vidika korporativnega upravljanja me zanima, kako gledate na te poteze? Gospod Dragonja v javnosti pravzaprav predvsem sporoči podatke, ki ne držijo. Gospod Jazbec molči, upravlja SDH res še svojo funkcijo, da skrbi za naše premoženje? Jaz moram priznati, da ko sem gledal to oddajo oziroma ta sestanek, sem bil preprosto zgrožen. Takšna stopnja manipulacije je za kakršnokoli resno korporativno upravljanje tudi pri tako visokih državnih funkcionarjih povsem neustrezna. Tudi današnja argumentacija je preprosto, pogledajte, nekulturna. Če gre za manipulacijo, manipulacija ni bila samo ena, bila je manipulacija z podatki pri stroških, tudi to je bilo jasno, in bila je manipulacija tudi z donosi. Jaz moram zelo jasno povedati, to, kar sem tam videl, preprosto pomeni, da naslednji dan ta dva visoka funkcionarja ne smeta in ne moreta več upravljati svoje vloge in svoje funkcije, kajti preprosto ne moremo dopustiti, da bi na tako pomembnih področjih in na tako pomembnih funkcijah imeli tako zavajajoče podatke in tako zavajajoče interpretacije. Mislim, da je to nekaj, kar je seveda ključnega pomena pri tem. Zdaj, ta zdrs, ki se je zgodil obema visokima uradnikoma te države, mora biti v normalni državi dovoljšen razlog, da se pravzaprav te stvari z temi ljudmi preprosto ne morejo več ponoviti. Gospod Jazbec, boste odgovorili, to je nedopustno, danes ne bi več smeli biti na funkciji predsednika SDH-ja. Mogoče, če želim dobro odgovoriti, bi bilo dobro, da dr. Kovač pove, za kakšen zdrs pri meni je šlo. Kolikor vem, ste prvi zdrs, da tako rečem, je to, da dva predstavnika, najvišja predstavnika države, ko seveda prvi govori, in ko je šlo kak dvakrat za ponovitev tega, pravzaprav nihče ni odreagiral. Vi ste prvi, ki morate vašega kolega popraviti, če je seveda bilo to napačno. Je bilo seveda napačno, ker pazite, uporabljati podatek 2010, 2013 in to večkrat na isti sej, je seveda manipulacija prvega razreda. In številka dva, kot je bilo, seveda, tudi kasneje prikazano in kot je bilo tudi seveda pojasnjeno z različnih zornih kotov, mislim, da je bila ta gospa Trančeva, ki je to povedala večkrat, da je šlo za manipulacijo seveda z podatki, kajti podatki, ki so bili tam postavljeni z vidika stroškovnih elementov, so bili seveda prikazani.
mislim, da besedo manipulacijo vsi razumemo, da ne bomo zašli preveč v strokovne izraze. Gospod Jazbec, lahko odgovorite? Dobro je, da sem dobil to istočnico. Vsi podatki, ki jih imamo v SDH-ju, se pravi skozi kvartalne sestanke, ko se sestajamo z upravami in z nadzornimi sveti, enako velja za upravo in nadzorni svet Luke, kot tudi sama spletna stran Luke so za nas pomemben vir informacij. In ko smo mi seveda analizirali vse podatke na razdelku informacij za vlagatelje, kar se tiče Luke Koper, smo izhajali iz informacij, ki so bile dostopne se strani izdajatelja delnice Luke Koper. Mi smo seveda... Jaz sprašujemo vas, zakaj niste popravili gospoda Dragonja ali naslednji dan vsaj ali pa uro kasneje povedali, da ti podatki ne držijo. Vi skrbite za naše premoženje. Pripravljal sem se na nadaljno razpravo in enostavno nisem imel tega fokusa. Vam se zdi, da se gospodu Dragonji tak zdrs sme zgoditi? Gospod Dragonja je imel zdrs in mislim, da je tudi ustrezno odreagiral, da se je potem deležnikom upravičil. Mislim, da je to človeško. Gospa Toplak, vsi vemo, lastnik ima pravico pravzaprav zamenjati nadzorni svet, kadarkoli želi, iz kakršnega koli razloga. Tu gre vendarle za nek, recimo temu, neko nerodnost. Se vam zdi, da takšni načini menjave, kot smo jim bili priča v NLB-ju in zdaj v Luki Koper, tako na očeh javnosti, s takim viharjem, da je to dober gospodaren način upravljanja z državno lastnino? Ja, jaz imam po vsem, kar sem do zdaj slišala, pa videla, pa po tem, kar se je zgodilo tudi v tem studiju, samo dve besedi, ne, o tej aferi Luka Koper in sicer Jezus Marija. Zdaj, če lastnik dela kot slon s porcelanom, potem seveda dobimo nagačene Jazbece. Ne. To seveda ne pomeni, da pa zdaj ne lastnik, torej država, ne dela nič. Ne. Da se zelo veliko ukvarjamo s tem, je bila napaka, je bila manipulacija s podatki, ampak vse to ni pomembno. Ne. Pa je bila škoda za podjetje? Seveda je bila za podjetje in škoda je bila za državo, ne, za upravljavce. Tega se največja škoda je bila za upravljavce, v bistvu niti ne taka za podjetje. Ne. Zmotili so se predstavniki lastnika in po mojem sicer niste no, se dovolj pokesali in posuli s pepelom, lahko bi se malo bolj in tudi prav bi bilo, da bi se malo bolj. Je pa to po mojem ni bila manipulacija, bila je napaka. Jaz mislim, da se bo ta zamenjava tudi zgodila in mislim, da je tudi prav, da se ta menjava zgodila. No, ko smo pri menjavah, gospa Bratušek, vi pa ste zamenjali odstop gospoda Jazbeca že, potem, kar se je zgodilo v NLB-ju, veliko krat smo temu rekli kar fijasko, tudi mednarodno odmeven, tokrat spet zahtevate, da gospod Jazbec odide, zakaj vas njegove argumentacije ne pripričajo? Če se vrnem samo na podatke, če bi se ta napaka ali pa zdrs s podatki zgodil, če te podatki prav ne bi bili ključen argument za zamenjavo nadzornikov, bi mogoče lahko šlo vse skupaj malo bolj mirno mimo. Ampak obrazložitev temelji točno na tem, da kazalci niso dovolj dobri. Zdaj so se začeli obračati v prihodnost. Prvi argumenti so bili, da bi Luka Koper morala poslovati bolje. In zato je mogoče tok viharja okrog teh podatkov in manipulacij. Nekdo, ki ima toliko afer na glavi, kot jih ima trenutna uprava SDH-ja, jaz ne vem, kdo je v tej državi sploh še zaupa, razen premijeja Cerarja, in to je razlog, da bi morali iti. Gospod Gašperšič, uživajo vaše zaupanje kot ministra, ki je pristojen za Luko Koper, tudi po tem viharju? Poglejte, o korporativnem upravljanju, o korporativnem upravljanju jaz ne morem soditi. Jaz zaupajo, ne morem soditi ne? O tem, ne, ali ne? Uprava dela v redu ali ne. Dobro. Zdaj bomo pogledali, kako se je odzval Goran Klemenčič, kako dogajanje v Luki, torej Luki Koper vidi pravosodni minister, nekdanji predsednik protikorupcijske komisije. To, kar se dogaja, ni dobro. Mislim, da upravičeno pri državljanih, ključno z mano, zbuja temeljen dvom, da gre za spopade lobijev, klanov in da je javni interes tukaj v ozadju. Tukaj govorimo o delovanju Slovenskega državnega holdinga, pa tudi o delovanju nadzornikov. Zadnji, po moje, ne morejo v medijskem šovu vreči v javnost nekih obtožb, ki jih ne konkretizirajo in ne grejo najprej k organom odkrivanja in pregona. Na drugi strani se pa od upravljalcev državnega premoženja upravičeno pričakuje, da ne samo, da deluje zakonito, ampak mora tudi dajati tak vtis, vtis verodostojnosti in integritete. In vsaj pri imenovanju nadzornikov NLB-ja, pa tudi v tem primeru iz takega vtisa ne dobim. Gospod Jazbec, slišali ste delovanje lobijev,
v ozadju delovanje klanov, ne dajete vtisa, da delate zakonito, ne vtisa verodostojnosti, ne integritete, pravi pravosodni minister. Kako odgovarjate? Jaz se ne strinjam. Delujemo izključno v javnem interesu, imamo pa seveda napade na 360 stopinjah, vsak dan stopimo na 100 žuljev, pa mogoče še na 1000 drugih, za katere niti ne vemo, zato kar pač delamo dosledno, skladno z zakonom in izključno v javnem interesu. Gospod Gašperšič, slišali ste svojega ministerskega kolega, on ima mnenje o delu SDH-ja, zakaj ga vi nimate? Glejte, moja skrb je, da se Luka Koper na področju infrastrukture ustrezno razvija. Zaupanje imam, da uprava SDH-ja ve, kaj počne. Da je na eni interpelaciji je vlada že pokazala, da ne manjka prav veliko. Če bojo poslanci, ki povejo, kaj jih moti, glasovali tako, kot govorijo, potem minister Gašperšič ne bo več minister. Gospod Gašperšič, se bojite interpelacije? Vemo, dva poslanca SMC sta zamrznila svoje članstvo. Danes pravzaprav SD-ju govorijo, da kar tako njihove podpore nimate. Tudi zdaj so se slišati, da se boste morali z njimi odkrito pogovoriti. Se je bojite ali ne? Interpelacije se nikakor ne bojim. Jaz imam čisto vest. Jaz vem, kaj počnem, kako se trudim za to, da bi torej zagotovili pogoje za izgradnjo drugega tira, kako se trudijo vsi moji sodelavci, tako da bom rekel, pred poslance bom stopil čisto vestjo in z jasnimi argumenti. Da nam ostane še nekaj časa za ta drugi tir, ki pravite, da je prioriteta vaše vlade, bomo zdaj pogledali, zakaj se na Luko Koper lepi toliko lovk. Ni zanemrljivo, da je naše gospodarstvo po dolgih sušnih letih lačno poslov, da samo Luka načrtuje za 300 milijonov evrov investicij in tudi, da je odprt lov na po nekaterih ocenah milijardno naložbo v drugi tir. Tujci si na ministrstvih že podajajo kljuke. APK kar podajajo kljuko. Samo leto so z namenom vplivno odločanje pri tem projektu zabeležili 17 obiskov. Poleg 5 slovenskih podjetij še iz Japonske, Dubaja, Nemčije, Nizozemske, Španije, Turčije, tudi Goldman Sachs iz EDA ter kar 5 podjetij iz Kitajske. Njihov veleposlanik je obiskal tudi finančnega ministra Dušana Mramorja. Stave so visoke. Bom preganjal do konca, da zasadimo še v tem mandatu prvo lopato, da je rekel ta drugi tir Slovenija končno dobi. Podobno je razmišljalo tudi njegovih 5 predhodnikov. Z gradnjo drugega tira so se strinjale prav vse zadnje vlade. Vedno znova dileme, ocene in spori, koliko bo projekt stal. Trenutna uradna številka 1,3 milijarde evrov. Za preverbo predvidenega stroška je ministrstvo za infrastrukturo naročilo revizijo. Prispelo je 5 ponudb. Po zavrnitvi pritožb je ravno tega tedna znano, da bo revizijo opravilo italijansko podjetje Geodata za 176 tisoč evrov. Samo v postopkih priprave smo doslej za projekt porabili 49 milijonov evrov. Konec marca je vlada sklenila, da bo projekt izpeljalo podjetje 2TDK, ki bo iskalo tudi investitorje, a ga v slabih 3 mesecih niso uspeli niti registrirati. A ker se je začelo premikati, so brezkompromisni in hitri posegi in menjave pričakovani, pravi nekdani nadzornik Darsa. Isti model, isti ljudje, isti, bom rekel, akteri. So odstavili tudi njega. Tam je šlo za projekt vreden dobrih 100 milijonov evrov. So zaradi elektronskega cestninjenja pač obvezno mogli zamenjati upravo in pol leta so izsiljevali, pol leta grozili in pol na koncu vreda so uspeli za zamenjavo. Enako je tudi v Luki Koper, očitno. Tudi njega je, pravi, klical infrastrukturni minister Peter Gašperšič. In če minister dvakrat javno, vsaj dvakrat, krši zakonodajo in vsem tem noben ne naredi nič, je to kriv in premije in pa, kar je še najbolj žalostno, tudi obe koalicijske stranke ne naredita nič, gledate stran, ščita svoje interese. Kdo je v ozadju, kot mu pravijo, načrtnega rušenja Luke, se sprašujejo tudi logisti. Ja, kot zdaj kaže, država oziroma taki in drugačni apetiti iz ozadja. Pleteni se strinjajo, da se mora zgodba razrešiti in umiriti čim prej. Ob tem pa tudi opaska o malodušju in pasivnosti slovenske družbe. Če bi se take stvari dogajale v tujini, na primer v Franciji, bi Franciji ulice polne takoj. Ob opozorilih na sporna ravnanja in nezakonita kadrovanja se običajno zgodi najhujše. Prav nič. 25 let pravzaprav že govorimo, Luka rabi drugi tir, nujno ga potrebujemo, še vedno ga nimamo in gospa Bratušek, vi pravite, dokler bo infrastrukturni minister, gospod Gašperšič, ga tudi ne bomo imeli. Jaz sem to prepričana, ker je pravzaprav že na svojem hearingu v državnem zboru za ministra povedal, da še mislim, da 40 let.
let Slovenija tako tega ne potrebuje in te na poslanska vprašanja. Zdajšnje dejanja vas tudi ne prepričajo. Ne, me ne prepričajo. Jaz mislim, da se je zdaj zaradi javnega pritiska, ki je res velik, moral premisliti in dela, kot da ta drugi tir bo. Imamo 700 milijonov, nekateri pravijo še celo manj, se nam bo zgodil novi T6, kot opozarjajo nekateri, gospa Bratušek. Ja, v bistvu so ga tukaj že napovedali. Ne? T6 se je začel z nižjimi zneski, pa so potem tekom projekta cene zviševali. Tukaj so pa takoj napovedali, da bomo dali 1,4 milijarde, več kot 50 milijonov na kilometer. Več kot 50 milijonov na kilometer proge železniške ni projekta v Evropi, razen, če je cel pod zemljo. Ga ni. In študije minister ima na mizi. Jaz sem prepričana, da bo tudi ta novelacija, ki je bila omenjena, super, pokazala, da se da ta projekt polovično ceneje zgraditi. Še kratko in potem oglasi. Glejte, res je škoda zgubila časa in polemizirati o vrednosti projekta. Študija je narejena, jasno so pokazalo, kakšne so možne pocenitve in koliko ta projekt bo stal. Po nekaj zelo malo časa je ostalo za sklepne misli, gospod Kovač, kar izvolite vašo misel po zaključku te debate. Mislim, da je, če smo zdaj pri zadnjem, da je novi projekt 2TDK v bistvu nov problem, ne pa rešitev za drugi tir in mislim, da se ne bo išel. Gospod Jazvec? Luka Koper je bila na zadnje urejeno podjetje pod vodenjem Bruna Koreliča, katerega zelo cenim. Ostalo je zgodovina, ostaja nam le prihodnost. Hvala lepa, gospa Bratušek. Jaz mislim, da je po vsem slišanem in videnem čas, da se vlada zresni in ukrepa tako, kot je treba. Gospod Gašperšič. Drugi tir bomo začeli graditi v tem mandatu, če bo Luka Koper pri tem tvorno sodelovala. In zavračam vse očitke, da se vlada tega loteva na nepregleden, celo mafijski način. In mislim, da se lepo kaže, da maske zdaj padajo. Za vas hvala za vse, za kritike, pohvale in za družbo.